prva liga, on me je lepo uniku, tako da hvala njemu za taj rezultat. Koliko je bilo pa u Čazmi? Čazmi, naporno pa prevroće, drugač pa u redu. To ti je zdaj bilo za regeneracijo, ne? Tako je, Rastek. Naslednji teden pa for maraton, 8 ur. 8 ur? Tako. A ni malo prezgodaj? Ne. Ja, ma dobro, pihan, ja. Toplo je. Ma po mojem je danes najlepši dan, odkar laufamo tukaj, ne? Ja, ne sem tekla vsak tek, ma dan si uredila. Ja, lep pomladanski tek. Ja, ja. V morje ne bo skočila. Ma še ne vem, ne. Danes imamo bosonogega tekača. Kako je bilo laufati? Je že to pravo pomlad, dovolj toplo? Odlično, moram reči, da bosi krsti uspel, tako da na to kratko relacijo sem si upal probati, no. Ker to zimo še nisem, sploh sem malo, bos pa sploh še ne. Tako da odslej naprej. A, to je bila premiera? To je bila premiera na vašem teku, na našem teku. Itak. Tako, no, super.